Drage gledalke, dragi gledalci, ljubitelji in ljubiteljice relija, lep pozdrav iz Vipavske doline, prizorišča prve dirke državnega prvenstva v reliju. Ok, Silvan, prva dirka državnega prvenstva v vašem domačem kraju, Ajdovščina oziroma bolje rečeno Vipavska dolina. Kakšni so občutki, ko se začne prvenstvo in pa prva dirka, veliko gledalcev, izredno popularna dirka? Ja, pred vsako dirko je zmeraj napeta stvar. Ko enkrat steče, pol gre, ne? Zdaj je pa še vse malo živčno, sploh, ko je prva dirka v prvenstvu, tudi z avtomobili na tehničnih pride kakšen problem še. Sicer pa meni pa še zmeraj vsaka dirka povzroči kurjo polt, ja. V lanski sezoni je naslov državnega prvaka v skupni razvrstitvi prvič v svoji karieri slavil Rok Turk v dirkalniku Peugeot 208 razreda R5 pred Italijanom Claudijem Dečekom v Hyundaiu i20, prav tako razreda R5. Tretje mesto v skupni razvrstitvi je pripadlo Gregi Premrlu v dirkalniku DS3 razreda R3, pred četrto uvrščenim večkratnim državnim prvakom Aleksom Humarjem in na petem mestu tudi večkratnim državnim prvakom Darkom Peljhanom. Nič, kaj ćemo reči, nova sezona je pred vrati, lotili se bomo na novo iz nule, vsi, bom rekel, iz izhodišča nič. Naši spomini na lansko to dirko niso lih v najlepšem spominu, ampak upamo, da bomo letos to obrnili vse popred, da bomo drugo leto bolj veseli prišli v Ajdovščino. Kar pa se tiče nadaljevanja sezone, pa upam, da se bomo čim večkrat z vami pohvalili pred mikrofonom, ne samo na štartu, ampak tudi na cilju. Slavko Komel, legenda slovenskega relija, v Vipavi že večkrat prisoten in tudi letos ne manjka. Kakšni so vaši občutki, ko se vsako leto vrnete na začetek nove sezone v reliju? Kaj bi rekel človek, če živiš z relijem, potem verjetno živiš do smrti. Dejansko jaz dirkam za svoje veselje, si izberem krog prijateljev, s katerimi dirkam, pa za generalca ne morem. Dirkamo nekako v nekem krogu moje konkurenčnosti avta in dejansko to je užitek, da se dajemo med seboj. Za uvod v relij Vipavska dolina in uvod v novo sezono je tekmovalce že tradicionalno pričakal petkov super special po centru Ajdovščine, atraktivna preizkušnja, kjer se vedno zbere lepo število gledalcev. Tekmovalci so nadaljevali v sobotnem jutru, ko so imeli opravka 4 hitrostnimi preizkušnjami, dvakrat z legendarno Predmejo in dvakrat s hitrostno preizkušnjo Bela. Najboljši začetek relija je pripadel lanskemu državnemu prvaku Roku Turku, ki je povedel pred Claudijom Dečekom, na tretjem mestu Andreja Nočita, na četrtem Bernd Zanon. Na petem in šestem mestu sta boj bili slovenski posadki Darko Peljhan in Anja Verbič proti Aleksu Humarju in Jaki Cevcu. Aleks Humar in Jaka Cevc sta bila istočasno vodilna v diviziji 2, kjer se je obetal srdit boj za drugo mesto med Timom Novakom, Jernejem Fakinom in Grego Premrlom. V diviziji 1 je najhitreje začel organizator dirke in domači dirkač Martin Štucin v Škodi Feliciji Kitkar, pred Simonom Mlinarjem in Alenom Lampetom na tretjem mestu. V tretji diviziji je uvod dirke pripadel Alešu Zrinskemu, ki je povedal pred Danielejem Tranijem in Jako Valantom. Sicer počasih glavni konkurent Aleša Zrinskega, Mišel Zupančič, je že na petkovem super specialu naletel na tehnične težave, izgubil 4 minute in s tem izpadel iz boja za zmago v tretji diviziji.
Reli Vipavska dolina je tudi v letošnji sezoni služila kot otvoritvena dirka pokalnega prvenstva Jugopokal. Jugopokal, že 17. leto zapored, rezervirano za dirkalnike Zastava Jugo, tekmovalnih skupin A in N. Letošnjo sezono je v Jugopokalu začelo 6 posadk. Do cilja dirke so prišle 3 posadke. Tretje mesto je zasedla posadka Luka Brus s sovoznico Nives Cotič. Na drugem mestu sta bila novinca Blaž Koren in Robert Rupnik. Najhitreje pa je z dirko v Vipavski dolini v Jugopokalu opravil Jure Kovač s sovoznikom Boštjanom Uljančičem. Prva dirka, prva zmaga v novi sezoni, zmagovalec Jugopokala, vse čestitke, zadovoljni z dirkalnikom in pa s predstavo? Seveda, zadovoljen, absolutno. Malo problemov smo imeli s pripravo, neprespanih noči, kilometra, mislim, da točno 2 probna na začetku, pa smo pa zjutraj začeli, pa najprej malo tresel v volantu, pa sva slučajno en rubnik užgala in nehali trest, hvala Bogu, ponovadi je lih obratno. Pa je pa kar šlo, no, pa sem se pa kar malo navadil na vozu, uživati sem začel, no, in lej, to je bilo to. Uživali smo do konca in krasno, kaj ne rečem, poezija. Divizija 3 v slovenskem državnem prvenstvu v reliju je rezervirana za dirkalnike skupine A in N s pretečeno tekmovalno homologacijo. Na reliju v Vipavski dolini je v diviziji štartalo 9 posadk. Na tretje mesto se je uvrstila posadka Jaka Valan in Jure Dvonšek z BMW-jem M3. Na drugi stopnički sta stala Daniele Trani s sovoznikom Ivanom Pavlovičem v Renaultu Clio skupine N3. Zmaga pa je pripadla 5-kratnemu prvaku te divizije Alešu Zrinskemu s sovoznikom Rokom Vidmarjem. Zmagal v diviziji 3, se pravi pot k 6. zaporednemu naslovu odprta, odlične vožnje, zadovoljni s celotnim potekom in pa z rezultatom? Ja, v bistvu to je bil kar fajn oblično na tole rano izpred 14 dni z motorjem, tako da v bistvu avto deluje. Kakšna hitrostna preizkušnja se nama ni čisto najboljš posrečila, tako kot bi si želela, no, ampak v bistvu generalno je bila pa zelo lepa dirka, atmosfera je bila neverjetna. Na Žablah upam, da gledalcev nisva razočarala, tako da je, ja, vse super, no, res, tako da ful sem vesela tele zmage in ja, smo se pa kar fejs borili, predvsem z Mišelom Zupančičem, kar se časov hitrostnih preizkušenj tiče, tako da mava kar dostojna konkurenca, tako da ne bo tako lahko. V diviziji 2, kjer nastopajo dirkalniki razreda R2 in R3, smo v dopoldanskem delu spremljali srdit boj za drugo mesto. Le-ta se je v popoldnevu nadaljeval do nesrečne hitrostne preizkušnje Erzel, ko se je z izletom končala dirka za Grego Premrla in sovoznika Vilija Ošlaja v Citroenu DS3 R3. Grega Premrl v boju za drugo mesto, vse do nesrečne hitrostne preizkušnje Erzel. Kaj je šlo pravzaprav narobe? Kaj je šlo narobe, točno še ne vem, lahko malenkost prehitro, čist ena dirkaška normalna nesreča. Že je bila danes smola na moji strani, hvala Bogu z mano in sovoznikom Viljem vse v redi. Avto žal zgleda slabo, bomo pa videli jutri v delavnici. Po srditem dvoboju do zadnje hitrostne preizkušnje med Timom Novakom in Jernejem Fakinom v diviziji 2 je posadka Tim Novak Uroš Ocvirk v Opel Adam R2 po povratku v slovensko državno prvenstvo zaključila kot tretja uvrščena v diviziji 2. Drugo mesto sta zasedla brata Jernej in Gregor Fakin v Peugeotu 208 R2. Zmago pa sta domov odnesla večkratni državni prvak Aleks Humar s sovoznikom Jako Cevcem. Aleks, 4. mesto v skupni razvrstitvi in pa istočasno zmaga v diviziji 2 in pa diviziji 5. Kakšni so občutki, zadovoljni ali malo grenak priokus zaradi 4. mesta v generalnem prvenstvu ali veselje ob zmagi v obeh divizijah? Glede na to, pod kakšnim avtu sem se boril, ni nobenega priokusa, so zadovoljna, borila so se do konca. V svoji diviziji so bilo pa tudi kar dosti spredi, tako da je dirka za naju večkrat odlična. Odlično in pa vso srečo v Velenju, Aleks. Hvala.
Divizija 1, najštevilčnejši razred slovenskega državnega prvenstva, je namenjen tistim tekmovalcem, ki nastopajo za dirkalniki skupine A in N do 1,4 litra kubature motorja. Na letošnjem reliju Vipavska dolina je skupno štartalo 27 posadk. Na 3. mestu sta končala Alan Lampe s sovoznikom Kristjanom Prelazom, ki sta šele na zadnji hitrostni preizkušnji priznala primoč povratniku Primožu Kačiču s sovoznikom Aljažem Černigojem. Zmago je domov odnesla posadka Martin Štucin, Gregor Mavar. Martin Štucin z nami, organizator in pa istočasno tudi zmagovalec Divizije 1. Za vami odlična dirka, odlično vzdušje, vreme vam je šlo povsem na roko in pa na koncu koncev tudi rezultat. So k rezultatu pomagale izkušnje iz domačih cest? Pozdravljene. Ne vem, kaj bi rekel zaradi izkušenj, itak je bilo vse okop tako težko. Speljati vse skupaj, ima nesrečo, je telo zdržalo, glava zdržala. Vreme je šlo na roko, dirka je pač uspela tako, kot je treba, tako, kot smo si zamislili in zaželeli. In kaj ne rečem, rezultat je pač še ena dobra stvar zravno tega. Važno, da je dirka uspela in da je bilo pač to je to. Tretje mesto v skupni razvrstitvi na reliju Vipavska dolina je pripadlo italijanski posadki Andreja Nočita Marco Vozo v Fiatu Abarthu 124 tekmovalnega razreda GTR. Ker ta posadka ni bila prijavljena v slovensko državno prvenstvo, je tretje mesto pripadlo Darku Pelhanu in Ani Verbič v Mitsubishiju Lancerju 9. evolucije. Posadka Pelhan Verbič si je tretje mesto zagotovila šele v samem zaključku dirke, ko je ugnala posadko Alex Humar in Jaka Cevc za vsega skupaj 2 sekundi. Drugo mesto v skupni razvrstitvi slovenskega prvenstva je pripadlo italijanski posadki Claudio De Cecco Jean Campais v Hyundaiu i20 razreda R5. Posadka De Cecco Campais je dolgo bila boj z Rokom Turkom in Blanko Kacin v Peugeotu 208 razreda R5 do nesrečne hitrostne preizkušnje številka 8, ko je Claudio De Cecco prebil prednjo pnevmatiko in izgubil vse možnosti za zmago. Končna zmaga je pripadla posadki Turk Kacin. Rok Turk, zmagovalec relija Vipavska dolina, super uvod, zmaga v generalni razvrstitvi, tudi v generalni razvrstitvi slovenskega prvenstva. Verjetno vse tako, kot ste si predstavljali. Ja, mogoče zdaj, če pogledamo nazaj, danes gleda vse skupaj, da je bilo bolj lažje, no? Če gledamo po številkah, ampak ja, dirka je bila kar naporna. Cel dan je bilo, bom rekel, kar tak tehnični brzinci vse skupaj. Malo smo si še sami zakomplicirali oziroma popestrili dirko, ampak na koncu je dobro išlo in ja, zadovoljni in bom rekel zelo srečni po tem rezultatu. Uvod v sezono je popolnoma drugačen kot lansko sezono, tako da takrat smo obljubili, da smo čim večkrat slišali tudi na ciljni ramp. Medtem ko se prah ob cestah Vipavske doline še ni povsem dodobra polegel, se gledalci in ekipe že pripravljamo na naslednjo dirko državnega prvenstva, 33. reli Velenje, ki bo na sporedu med 25. in 26. majem. Vsi vabljeni na dirko in pa k ogledu reportaže po dirki. Hvala in lep pozdrav!